Tesla seveda ni samo avtomobil, je tudi zgodba. Zgodba, ki jo je seveda kontroverzni milijonar iz Kalifornije spletel, zato da bi kljuboval avtomobilski industriji, da bi povedal, da se mora avtomobilska industrija popolnoma preobraziti. Musku je to uspelo. Danes v avtoposlu nič več ni tako, kot je bilo in nič več ne bo, kot je bilo. Ampak, če rečemo, da je Tesla samo Elon Musk, potem delamo avtomobilom krivico. Če je avtomobil bil delan za tiste, ki na avtomobile gledajo z računalniškimi očmi, no, danes pogledamo na ta model 3 z avtomobilskimi očmi. Vsaka avtomobilska zgodba se začne s ključem in ključ pri Tesli je tale kartica. V resnici deluje kar krhko, ampak njena naloga je, da z njo odklepate tako. Oziroma tako, no. No, točno tega si ne želite pri avtomobilih, zato predlagam, da tole kartico kar lepo pospravite doma, nekam na varno, tja, ker boste tudi vedeli, kje jo imate spravljeno, kajti s Teslo boste tako ali tako upravljali s telefonom. V telefonu imate namreč aplikacijo, s katero avtomobil odklenete in zaklenete, ampak za samo vožnjo z avtomobilom v resnici tudi te aplikacije ne boste rabili odpirati. Dovolj je, da imate telefon v žepu in se z avtomobilom vstopate, izstopate in peljete. Ampak boste pa aplikacijo uporabili zato, da boste si zjutraj prižgali klimatsko napravo, zato da boste prišli preprosto v ogret avtomobil. Avtomobil se seveda tudi samodejno zaklene. In jasno je, to zna tudi klasična avtomobilska industrija, marsikatera znamka že ponuja klepanje s telefonom. Do takšnih novaterij pa smo Slovenci pogosto kar malce zadržani. Ampak po tej izkušnji še manj razumemo, zakaj. No, ko smo že pri kljukah, mi menimo, da so bolj paša za oči, kot pa kakršnakoli prednost. Nam je pa pogled ustavila ta reža, ta špranja. Lahko pa vam povem, res vizualno ne zgleda obetajoče, ampak v pralnici, v avtopralnici, v avtomobil voda ni tekla. Potem sedemo v avto in prvi vtis, lepo je. Pravzaprav čudovito. Umirjena sivina, lesna armaturi, steklo nad glavami, skandinavsko, prijetno. Bravo, Tesla. Je pa zaznati, da je kabina kar malce premalo zvočno zadušena, kar nekako se sliši nek odmev in to ni prijetno. Prostora je več kot dovolj, tudi če vas je malce preveč skupaj, tako kot mene. So pa sedala nekoliko kratka, in za mojih 174 cm je ta avtomobil več kot lepo primeren. Više rasli v našem uredništvu pa so imeli nekaj težav. Avtomobil je namreč ne limuzina, ampak 4-vratni kupe. Sedi se tukaj kupejovsko nizko, športno nizko. Zato vsi tisti s bolečinami v hrbtu in pa seveda tudi lepotice v mini krilih, preverite, ali vam takšno nizko vstopene, nizko sedenje zares ustreza, preden se lotite kupovanja s čustvi. Kupejovski vtis pusti tudi sedenje tukaj zadaj. Saj prostora v širino je kar dovolj, nad glavo je malce manj, oziroma nad glavo pod to stekleno streho. Je pa dejstvo, da glede na to, da nog ne moremo stlačiti pod prednja sedeža, nekako noge ne počiva na sedalu sedeža in to na dolgih poteh ne bo prijetno. Odlagališča? No, kar veliko jih je tukaj spredaj, zelo globoki so, v vratih so tudi zelo globoki. Kako pa se odpre predal pred sovoznikom, tisti klasični predal za rokavice? No, tukaj v meniju. Kje je že? A, evo da. Ta je bistveno manjši in van iPad ne gre, ampak kdo bi pa sploh hotel imeti iPad v takšnem avtomobilu, če imamo pa iPad vendarle kar namontiran ga v avtomobil. No, prtljažnika sta seveda dva in tudi ta dva prtljažnika lahko odpiramo preko tega displeja.
Od tega prednega boste verjetno odložili kakšne gojzere, takrat, ko se boste vrnili iz hribov, zato ker je plastičen in boste umazanijo enostavno očistili. Poglejmo še zadnji prtljažnik. Lahko bi ga seveda odprli tudi z roko, ampak zakaj ga ne bi na bolj zabaven način? Z aplikacijo. Sploh ni majhen, ampak odprtina je zelo majhna, zato kakšnih velikih kockastih predmetov v tem avtomobilu ne boste peljali. Zakaj? Ker je to kupe, ne pa limuzina. Ampak mraz je, pojdimo se peljati. Ena podrobnost. Ta avtomobil nima nobenega start-stop gumba, s katerim bi zagnali motor. In točno tukaj se je tega trika naučil Volkswagen ID.3. Se pravi, v avto se usedeš, pretakneš v D in spelješ. Gledalci avtomobilnosti so na našem dogodku v Bistri polemizirali, ali je prav, da se vsi podatki za vožnjo zbrani v en sam velik zaslon. No, mi smo se navadili tega zaslona. Je pa dejstvo, da bi v tak avto nujno sodil projecirni sistem, torej da bi podatke gledali na vetrobranskem steklu. Če drugega ne, je to vse bolj standardno v tem cenovnem avtomobilskem razredu. Glede zaslona morda še to, ni tako zelo intuitiven. Preveč klikanja je potrebnega, preveč sili k razmišljanju. To ne sodi med vožnjo. Razumemo, da pri Tesli razmišljajo bolj po računalniško, da bodo slej ko prej avtomobili vozili sami. In kot redno beramo v raznih črnih kronikah, marsikateri kupec promocijske marketinške nastopaške besede Elona Muska jemlje preveč zares, nekritično. No, mi bomo zaupali le našim praktičnim izkušnjam. Še vedno govorimo o sistemih druge stopne avtonomne vožnje, torej Tesla za samo delovanje ne odgovarja prav nič. Voznik je odgovoren sam. Ampak Tesla je vendarle v svoj nabor asistenčnih sistemov druge stopne vključila tudi nekaj funkcionalnosti, ki jih ponovadi evropske znamke ne ponujajo. In ena od teh sistemov je recimo sistem prepoznavanja semaforjev in pa stop znakov. Kako to deluje v praksi? Vsak semafor in vsak stop znak zazna kot nevarnost, ob kateri se treba ustaviti, ne glede na to, ali zazna, da je zelena ali pa rdeča luč. In v primeru zelene luči, da se avtomobil ne bo seveda samodejno ustavil, bo voznik moral za vsak semafor narahlo pritisniti na stopalko za plin in s tem dati avtu jasno sporočilo, da želim peli naprej. Zakaj je takšen sistem? Zakonodaja še ne dovoli, da bi dejansko lahko avtomobil samodejno se odločal. In seveda je tako prav, je pa res, da glede na naše izkušnje vidimo, da je ta sistem kar zelo dobro prepoznaval zeleno in pa rdečo luč. Evropska zakonodaja tudi ne dovoljuje, da bi Tesla po svoje obračala volanski obroč. V praksi torej sistem AutoSteer je dovoljen. A v Sloveniji deluje tako, da model 3 prevzame nadzor nad volanom, a hkrati zahteva, da voznik drži roke na obroču, z njimi pa ne sme početi ničesar. Zadeva je nesmiselna tudi zato, ker volanski obroč rok na volanu ne zaznava kapacitivno, torej z nepritisko občutljivimi tipali v obroču, tako kot v najmodernejši konkurenci, ampak z drobnimi zavrtljaji, pa čeprav na ravni cesti. Seveda, tako kot semaforje, tudi samodejno vrtenje smiselno izključiti. Če pa menite, da je zakonodaja prestroga do teslenih dosežkov, naj vas o zmoti prepričamo s tem posnetkom. Ok, 90 km na uro. Opala, to je pa kar hitro. Upsala. In če govorimo o avtonomni vožnji, to pomeni tudi, da se bo avtomobil samodejno prilagal prometnim omejitvam in pa prometnim situacijam, se pravi ovinkom, krožiščem in da bo tem prometnim situacijam tudi prilagajal svojo hitrost. Ampak tukaj imamo primer. Opala, lej, to je spet, pere. Zdaj so jim table. Olala, oh shit, ne, je bom bremzal. Aha, zdaj je šele zaznal in začel bremzati. Sem to je zdaj že bistveno preveč nevarno. Greva še enkrat, ne? Halo? Ujej.
Okay. Čakaj, počakaj, da še snimiva, pa videla krožišče. Aha, prekinitev. E, in kaj, se sred cesta ostavi? Aha, zdaj pa je znižil hitrost, ampak že... Tle bi mi že radar dobil, ja. Očitno bo nujna še kakšna programska posodobitev, a ne spomnimo, da bodo izboljšav sistema deležni tudi današnji kupci, kar prek interneta. A čeprav je v relativnem pogledu evropska konkurenca Teslo prehitela, s tem, ko ponuja prediktivno vožnjo tudi na regionalnih cestah in v naseljih, pa absolutno gledano tudi Tesla že danes ponuja bolj udobno vožnjo po avtocesti, še posebej v kombinaciji z vključeno navigacijo. A čeprav je v relativnem pogledu evropska konkurenca Teslo prehitela, s tem, ko ponuja prediktivno vožnjo tudi na regionalnih cestah in v naseljih, pa absolutno gledano, tudi Tesla že danes ponuja bolj udobno vožnjo po avtocesti, še posebej v kombinaciji z vključeno navigacijo. Sicer pa lahko poročamo, da je model 3 kar varčen električni avtomobil, sploh se ni treba voziti kot po jajcih, da bi imeli porabo 15 kWh na 100 km. To je dober podatek in čeprav vam ne priporočamo, da si podatek o zalogi baterij nastavite na prikaz kilometrov na mesto odstotkov, saj kilometri na displeju padajo bistveno hitreje, kot jih mi nabiramo na cesti, pa takšna poraba vseeno pomeni, da vas zaloga elektrike ne bi smela skrbeti vsaj kakih 400 km. Tudi v praksi. Seveda pa boste povprečno porabo z veseljem, kdaj pa kdaj tudi povišili. Pri tem pa naj poudarimo, da smo na dogodku v Bistri uporabili model 3 Performance, tokrat pa smo testirali šipkejšo verzijo. Tehnično gledano sta modela Performance in pa navadni Dual Range bolj ali manj enaka. Imata enak baterijski sklop, enak pogonski sklop, obakrat gre za dva motorja, obakrat gre za štirikolesni pogon, ampak različna programska oprema in pa manjša platišča tukaj poskrbijo, da je ta avtomobil nekoliko varčnejši, zmore 40 km dosega več in pa da je avtomobil bolj prijazen. In prav gotovo vas zanima, koliko počasnejši je navaden Model 3 Dual Range. Vožnja s Teslo je na zelo visokem nivoju. V mestu je izredno tiha, električno tiha, prijetna. Na avtocesti se ta prednost elektrike glede tišine v kabini seveda nekoliko izgubi. Na slovenskih podeželskih ovinkih pa Tesla spet postreže s prednostmi, ki izhajajo iz povsem na dnu postavljenega težišča. S tem se sicer hvalijo bolj ali manj vsi električni avti, a naj dodamo, da Tesla v vožnji deluje bolj lahkotno. Pikolovsko pa moramo pripomniti, da bi lahko Teslini inženiri naredili še kak ekstra krok, recimo po dirkališču Laguna Seca in tamkajšnji sloviti kombinaciji ovinkov Corkscrew. Pri optimizaciji krmilnega sistema je namreč še nekaj malega rezerve. Pomaga nastavitev sport, a ne dovolj. In kaj reče za konec? No to, da je Tesla kot znamka dozorela znamka, da se zaveda, da dela velik biznis. In to nekako je čutiti tudi v tem, da je Tesla prišla tudi v Slovenijo, da ima tukaj servis in pa svoj prodajni salon. No, dozorela skažejo tudi vsi ti modeli, ki so dobri in zanimivi in zelo kvalitetni tudi v tem našem avtomobilskem smislu. To vsekakor niso več samo avtomobili za tiste, ki želijo kljubovati, ki želijo neko alternativo. Ne, Model 3 zmora nadušiti tudi tiste, ki želijo predvsem prvovrsten avtomobil. Na področju, kjer je pa njihov Teslin šef najbolj glasen, no na tem področju pa mi vidimo največ prilik za izboljšave. Torej, retorika naj se malce umiri, največ dela vzamejo inženirji, pa bo vse ok. No, predvidevamo, da bo vaš naslednji klik povezan z najmodernejšimi asistenčnimi sistemi. Spoznajte jih iz ust testnih voznikov iz vrst gledalcev avtomobilnosti. Pa vas zanima prihodnost, stopnje 3 in 4 avtonomne vožnje? No, to smo izkusili na nemškem ovalu. Poglejte.